Spoštovani občinski svetniki, občinske svetnice, spoštovani gostje, spoštovana občinska uprava, snemalna ekipa kabelske televizije Ravne oziroma Uršlja Gora, Uršlja, ne Uršlja Gora. Po točko ena ugotavljamo sklepčnost. 19 prisotnih svetnikov in svetnic, torej občinski svet sklepčen in lahko prične svojo redno četrto sejo. Po točko 2 potrjujemo dnevni red današnje redne seje. Dnevni red ima 10 točk in je z moje strani predlagan enak, kot je v pisnem gradivu. Zato odpiram razpravo k predlogu dnevnega reda današnje četrte redne seje. Če ni kakšnega razpravljavca, razpravljavke, predlagam sklep. Občinski svet potrjuje predlaganje dnevni red četrte redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Kdo proti? Nič proti. Naslednja točka, tretja točka, obravnava in podelitev zapisnika tretje redne seje, torej prejšnje seje. Tudi ta zapisnik je v pisni obliki in odpiram razpravo k temu zapisniku. Gospod Halilovič, prosim. Hvala. K točki 10. Na odstavek, kjer piše nadalje, gospod Škafar navedel, da je gospod Halilovič na seji komisije za mandatno vprašanje SDS že drugič enačil z enim izmed največjih diktatorjev Adolfom Hitlerjem, kar se mu ne zdi primerno in bi morala po njegovem mnenju predsednica komisije ustrezno reagirati. Prav je, da zapisnikar napiše tudi mojo repliko na to njegovo izvajanje, ki je seveda popolnoma drugačno od tega, kar sem jaz izjavil. Tudi da prosim, da v prihodnih primerih tist, ki piše zapisnik, naj se v teh primerih poslužuje 51. člena poslovnika, ker tega jaz nisem nikar izjavil, kar to piše. To je laž, to je politično pobalinstvo, se temu reče. Hvala. Hvala gospodu Haliljuču. Zdaj seveda vidite, da se ta del zapisnika razlikuje od preostalega dela, kajti tu je teksta več. Ravno zaradi tega, ker je gospod Škafar takrat to zahteval, da se pač tista njegova razprava čim bolj dobesedno upiše. Žal, vi niste takrat zahtevali, gospod Halilovič, tega upisa, če ne, seveda ga bi tudi mi naredili. Teda prihodne nasvetniki pač dosledno upozarjite, kar želite, da se torej po 51. členu piše v vsebino zapisnika in bomo seveda to tudi skrbno zapisali. Obenem pa bomo to opombo preverili, no, kaj je bilo dejansko v kamero povedano, oziroma kar je povedal gospod Škafar, a je točno zapisano v tem 10. točki. Bomo dopolnili ta zapisnik po tem pregledu. Vašega teksta pač v tem primeru še ne moramo dodati. Še kakšna razprava k zapisniku. Če ne, predlagam sklep. Občinski svet potrjuje zapisnik tretje redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Kdo je proti? Nič, ugotavljam, da je sklep sprejet. Četrta točka, poročilo izvrševanja sklepov tretje redne seje in delo med rednima sejama. Tu ste prijeli pisno o izvajanju sklepov občinskega sveta. Spod županu danes nimamo pripravljenih poročil, minili so 3 tedni med sejama. Edino po skladu zakonu o javnih financah vas bi jaz obvestil, da sem dne 1.12. sprejel sklep o začasnem financiranju občine Ravne na Koroškem dobil januar-marec 2015, glede na to, da ne bo na 31.12. sprejet občinski proračun, je ta možnost, torej, da se lahko občina normalno funkcionira in zakon nalaga dolžnost županu, da sprejme ta sklep. O tem sklepu pa mora obvestiti tudi občinski svet, kar pomeni seveda, da lahko občina do sprejema prihodnega proračuna z omejenem obsegu, z postavkami, ki so v letošnjem proračunu 2014 posluje in vas seveda obveščamo o tem sklepu. Ga lahko tudi vidite, je nek preko bolj formalen sklep v parih členih. Toliko, torej, kot rečeno, spod županu, smo se tokrat odločili, da ne poročamo o javno pomembnih zadevah, ker jih ni bilo toliko, ampak vseeno se odpiram razpravo k tej točki dnevnega reda, torej poročilo izvrševanja sklepov tretje redne seje. Prosim. Če ni, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s poročilom o izvrševanju sklepov tretje redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Kdo je za?
18 za, kdo je proti? Nič proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. In pa prihajamo na peto točko dnevnega reda, odgovori na vprašanje in pobude z tretje redne seje. Tu je eno pisno gradivo dopolnitev odgovora na pobudo številko 14/18/10. Zdaj, kot vidite, te vaše pobude označujemo z mandatnim obdobjem 14/18 in pa potem so bodo tekle številke in ta je označena za 10. Ta je na mizi, upam, da se bo lahko gospod Škafar, ki mu je bilo odgovorjeno s tem seznanju, da lahko tudi razpravlja, no? Ostali pa so v pisnem gradivu. Ti odgovori na vaše vprašanje in pobude in dopiram razpravo. Prosim. Gospod Halilovič, prosim. Še eno politično pobalinstvo, ki se ga je prošel kolega Škafar na prejšnji seji, ko je bral pismo svoje članice stranke. Mi smo imeli v ponedeljek sejo komisije za statut in normativno pravne akte. Seveda smo to pismo odprli, prebrali in predebatirali. Ugotovljeno je bilo, seveda, da ni šlo o ničemer, do nobene žalitve. Celo več. Gospod Škafar si je vzel presedan, da je šel to pismo, ki je bilo namenjeno izključno njemu kot predsedniku stranke, brat na seji občinskega sveta in izjava njene članice na seji bila, da sama ni zahtevala ali predlagala naj se na seji občinskega sveta prebere njeno pismo, ki je bilo namenjeno le predsedniku občinskega odbora SDS in je bila nad tem dejanjem zaprepadena. Sprejela je pojasnila predsednika komisije, na osnovi česar so člani ugotovili, da lahko komisija v tej sestavi učinkovito in transparentno nadaljuje s svojim delom. Lejte, mi smo ekipa sedmih ljudi, vsi enaki, in seveda, če bi bilo karkoli spornega, bi gospa Sabina že na sami seji opozorila mene kot predsednika in vse člane. Sedimo pa štiri člane občinskega sveta v tej komisiji, in nesporno je bilo ugotovljeno, da ni šlo za nobeno šikaniranje in celo z nasmehom smo se razšli, seveda v dobri želji, da bo celoten mandat naša komisija delovala enotno, transparentno in učinkovito, pa brez takšnih vložkov, ki si jih provošči občinski svetnik, gospod Škafar. Dobro, hvala za razpravo, ampak seveda občinski svetnik ima pristojnost oziroma pravico te točke dnevnega reda seveda karkoli vprašati, zato smo seveda dolžni odgovarjati in v tem primeru je to odgovor komisije za tudi normativno pravne akte. Ja, mogoče ste izčrpali replike. A ja, ker ni, pardon, ja. Torej, ni več razprave, predlagam sklep. Občinski svet občine na Koroškem se je seznanil z odgovori na vprašanje in pobude z tretje redne seje občinskega sveta. Kdo je za? Kdo je za? Kdo je proti? Nihče, gotovo, da je sklep sprejet. Šesta točka dnevnega reda, predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča, skrajšani postopek. S tem predlogom sklepa oziroma spremembe odloka predlagamo, da občinski svet nekoliko popravi oziroma omili stopno obdavčitve za samo določeno področje v naši občini, za samo določen tip zemljišča in sicer gre za obstoječim oziroma mandat, svetnikom iz prejšnjih mandatov znano področje poslovne cone ravne tretja faza, kjer smo nadomestili za uporabnega stavnega zemljišča, nismo začeli zaračunavati z 100% vrednostjo tega vrednosti nepozidanega stavnega zemljišča, ampak smo naredili postopno lestvico, nismo znali se oceniti, kako se bo gospodarska situacija odvijala, kajti občina je ravno v duhu prihajajoče gospodarske krize komunalno opremljala to poslovno cono in svoje nismo vedeli, kako in kaj. Sedaj se kaže, seveda, da ta gospodarski krč še ni minil, in seveda zato predlagam, da umilimo to obdavčitev tem prebivalcem. Gre seveda za obdavčitev fizičnih oseb, ki so bile do te intervencije občine seveda v kmetijski obdelavi, nekatere so še zdaj, in kar naenkrat je to seveda postala pomembna davčna obremenitev za te ljudi. Nenehno smo prejemali pobude teh prebivalcev tu, da naj znižamo, ne umilimo to nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča in ta predlog je ravno to smer,
da zniža to lestvico, ki bi naraščala sicer bolj postopoma, torej za 25%, kot vidite, izpisnega gradiva, bi v prihodnem letu zrasla na 50% končne odmere, s tem, da tudi končna odmera je zelo visoka, znaša 6% vrednosti, vkolikor predostavljamo, da je vrednost 23 € na kvadratni meter. Danes smo govorili tudi s temi lastniki in je cena padla že na 17 € na kvadratni meter v tej poslovni coni, kar pomeni seveda, da tisti nekaj čez 1 € predstavlja še bistveno večji znesek obdavčitve, medtem ko zakon o davku na nepremičnine pa predvideva seveda tu nižje obdavčitve. Zato smo se odločili za to zadnjo leto, ko bi naj še veljal nadomestilo za porabo stavbnega zemljišča, torej za omilitev te lokalne davščine oziroma lokalnega prispevka v tem zadnjem letu, čeprav ne vemo, kaj bo. Že dolgo so napovedovali, da nam bo to pač ukinili oziroma vzeli to pristojnost, vedno znova pa nam potem ostane. Tako da to predlagamo. Posledice za proračun so v višini 10 000 € manj prihodkov, občani pa bodo seveda kljub temu še kar obdavčeni in bodo nadaljevali s prodajo teh zemljišč. Mi smo v nenehnem dialogu z njimi, ko se seveda investitor najde, nekaj prodajo sami, nekaj pa poteka tudi preko občine in seveda nismo zadovoljni s hitrostjo, vendar kot rečeno, gospodarska situacija ni rožnata in okoliko se bo odpravila, bo to bolj hitro steklo. Zato predlagam, da smo na tem področju nekoliko bolj prijazni do teh stanovalcev fizičnih oseb, ki so seveda v trenutku našega dejanja, torej spremembe stavbnega kmetijskega v stavbno zemljišče, doble to obdavčitev, kljub temu, da so doble so tudi večjo vredno zemljišč, s katero pa so da takrat se večina ni strinjala, ampak kljub temu smo potem šli v to. Toliko z moje strani kot utemeljitev predloga za znižanje NUSZ-ja. Strokovne službe bo potem odgovarjale, če bo potrebno, v sami razpravi. Odbori, ki so to obravnavali, pa sta dva. Sicer odbor za proračun in finance in prosim predsednico, gospod Barbaro Gašper, za poročilo. Hvala za besedo. Odbor za proračun in finance se je na včerajšnji seji seznanil s predlogom odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča občini Ravne na Koroškem in s 4 glasovi za in 1 vzdržanim predlaga občinskemu svetu, da ga spreme. Hvala. Hvala predsednici odbora za proračun in finance. Gospod Zlatko Halilović, prosim vas v imenu kot predsednik komisije za statut in normativno pravne akte. Hvala. Komisija za statut in normativno pravne akte se je seznanila s predlogom odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča in soglasno ugotavlja, da je predlog pripravljen skladno z zakonodajo ter primeren za obravnavo na seji občinskega sveta. Hvala predsedniku komisije. Odpiram razpravo občinskega sveta. Prosim, gospod Škafar. Lepo pozdravljeni. Seveda, župan je rekel, da moramo biti prijazni do teh plačnikov tega nadomestila. Tu ne gre za prijaznost. Tu gre nastavno za korektnost in poštenost glede na situacijo, ki je v tem danem trenutku. Samo to je to. Mi vsi vemo, da smo takrat pred leti to lestvico sprejeli s tem namenom, oziroma drugače je bilo, imeli smo možnost dobiti evropska sredstva, s tem, da se v tistem času enostavno nismo pogovarjali, niti dogovorili z temi lastniki teh zemljišč in smo na nek način jih narekovali, bom rekel, dogovorno prisilili, da so odstopili ta zemljišča, ki smo jih lahko potem komunalno uredili. Seveda situacija je bila takrat popolnoma drugačna, zemljišča so se prodajala po 40, 50, tudi 60 evrov in takrat to nadomestilo dejansko ni bilo nekako visoko. Zakaj smo uvedli to nadomestilo? Predvsem s tem namenom, da ne bi lastniki teh zemljišč špekulirali in jih ne želeli prodati po neki normalni ceni, ampak bi to ceno, ker je pač rad bil popraševanje veliko, dvigovali v neskončno oziroma čakali na priliko, ko bo cena višja. Nadomestilo za stavbno zemljišče v občini nikoli ni bilo mišljeno, da bi se občina kot taka proračunsko obogatila oziroma proračun kot tak na nek način povečala. Daleč od tega, vsaj takrat smo tako razmišljali, upam, da tudi sedaj, da je potrebno na tem področju imeti prijazne cene,
prijazne cene do tistih podjetnikov, ki bi želeli na tem področju graditi. Občina prodaja to zemljišče 16.000 kvadratnih metrov po 20 evrov, pa ni interesa. Slišim, da je nekateri lastniki želijo to zemljišče prodati tudi po nižji ceni, pa zopet ni interesa. V Slovengradcu, v Ozarah so poskušali prodati zemljišče v obrtni coni, pa ne gre. Situacija je dejansko na Koroškem taka, da se podjetniki enostavno ne odločajo, oziroma ta kreditni krče, banke so se zaprle, zakaj so se zaprle, vejo, samo one podjetniki kreditno ne dobijo, sredstev drugih pa enostavno trgu ni. In v tem delu jaz predlagam, da glede na to, da resnično ne vemo, bo to nadomestilo še naslednjo leto, dve, tri, štiri ali pet vprašanje, ali bo ta nepremičninski davek sprejet, nihče od nas ne ve, predlagam, da se ta lestvica, taka kot je, ostane nova predlagana, vendar da se premakne za eno leto še naprej, se pravi 2.14 in 2.15 nič, potem pa kot je predlagana lestvica. Mislim, da je situacija bo tudi v letu 2015 enaka kot je letos, nič boljša, mogoče celo slabša. Hvala. Hvala. Zdaj, če sem prav razumel, predlagate koliko odstotkov v 2015 letu? Nič odstotkov. Aha, dobro, hvala, bomo o tem so glasovali. Še kakšen razpravljavec? Gospod Halilovič, prosim. Hvala. Jaz se strinjam z delom predhodnega govora kolega, pa mislim, da je prav, da stopimo nasproti tem lastnikom. Hkrati bi pa opozoril na, ali pa vprašal, na stvar GURS, Geodetsko pravo Republike Slovenije, je za več kot 20 milijonov izvedla popis nepremičnin v Republiki Sloveniji. Vmes je bil podan predlog za obdavčitev teh nepremičnin. Kar nekaj občin je naredilo na podlagi evidenc GURS-a, lastne evidence občinske, in so ugotovili, da prihaja do kar bistvenih odstopanj dejanskega stanja od ugotovljenega stanja in si kar nekaj občin, občinski proračun, ker vemo, da je izvirni dohodek NUSZ občinskega proračuna, so si povišali proračun prav na podlagi teh dejstev, da so si uredili to evidenco in da, so, da so nekateri zaradi tega dobili malenkost više položnice kot v preteklosti, ker so prikrivali dejansko stanje. In tisti, ki teh evidenc seveda niso naredili in bo to omogočeno še naprej, je pa prav, da se pri vsakem odstopanju posameznika pozove na občino in se mu tudi predoči, zakaj je dobil višjo položnico in kje so tisti argumenti in podlage, da je do tega prišlo. Hvala. Hvala, gospodu Haliliču. Še kakšna razprava, če ne bo najprej glasovali, torej od predloga gospoda Škafarja, da je torej v letu 2015 odstotek nič, za kar me vse občinske službe opozarjajo, da to je nezakonito, kajti oprostitev davka ni mogoča, moramo zaračunati. Če neč razprave, torej hvala za razpravo. Predlagam torej prvo sklep odloka o spremembah, ki v letu 2015 v tej prvi alineji ima torej nič odstotkov. Kdo je za? Zdaj glasujemo. Prosim. Kdo je za? Je pa seba se lahko proti. Kdo je za? Nič za. Torej, ne more biti sprejet. Predlagam torej drugi svoj sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Devetnaest za, kdo je proti? Nič ugotovljeno, da je sklep sprejet. Sedma točka dnevnega reda, soglasje k ceni storitve za neposredno socialno skrbo na domu v letu 2015. Prosim, gospod Dario Čepin, za predstavitev in utemeljitev tega predloga sklepa, ki, s katerim potrjujete ceno, torej te socialne varstvene storitve. Hvala za besedo. Pomoč na domu kot socialna oskrba je socialno-varstvena storitev, ki se izvaja na domu uporabnika. V skladu z zakonom o socialnem varstvu jo je dolžna zagotavljati občina, ki za ta namen izbere izvajalca. Izvajalci so lahko javno socialno-varstveni zavodi ter druge pravne in fizične osebe, ki pridobijo koncesijo na javnem razpisu.
Do 31.12. letošnjega leta je izvajalec Center za socialno delo Ravne na Koroškem, ki je vsako leto tudi pripravil izračun cene, kateri je soglasje podal občinski svet. Na podlagi usmeritev pristojnega ministrstva, da naj storitve pomoči na domu izvajajo domovi za starejše, pa je letošnje leto Center za socialno delo Ravne pripravil tudi predlog o prevzemu izvajanja storitve pomoči na domu in sicer za občino Ravne do Koroškemu domu starostnikov Črneče, za preostale tri občine Mežiške doline pa domu starejših občanov na Fari. Do zdaj je strani Centra za socialno delo je bilo 7 zaposlenih, od katerih so se prenesli na Koroški dom starostnikov Črneče za občino Ravne 4 zaposleni, na dom Prevalje pa 3 za preostale tri občine. Koroški dom starostnikov Črneče, ki je tudi prevzel to storitev za našo občino, je pripravil tudi izračun cene. Cena storitve se oblikuje na podlagi določb pravilnika o metodologiji za oblikovanje cen socialno-varstvenih storitev. Določi pa se tako, da se skupni stroški najprej zmanjšajo za subvencijo, ki jo je dolžna zagotoviti občina v skladu z 17. členom pravilnika. To je lahko najmanj v višini 50%, lahko je več, lahko je tudi 100%. Ti stroški se potem delijo z številom efektivnih ur vseh izvajalcev oskrbe na mesec. Ekonomska cena storitve ostaja nespremenjena in sicer v višini 14,94 evra na uro. Prav tako se ne spreminja cena na uporabnika, ki ostaja v enaki višini, torej 3,53 evra na uro. Prihaja pa do razlike v višini deleža, ki ga zagotavlja občina. Dosedanji delež je bil 63,12 odstotkov, sedaj pa bo 76,35 odstotkov, če želimo seveda ohraniti trenutno ceno za uporabnika. V letu 2014 je bilo v proračunu za letošnje leto zagotovljenih 36.076 evrov, prihodno leto pa bo potrebno v proračunu zagotoviti 61.132 evrov. Zdaj, do te razlike prihaja iz dveh razlogov. Prvi razlog je v tem, da se ukinjajo državne subvencije, ki smo jih v preteklih letih imeli, to je kvota invalidov, ki je prinašala kar slaba 2 evra na uro. In na podlagi tega je lahko bila tudi cena na uporabnika in tudi delež občine nižji. Zdaj do druge razlike pa prihaja zato, ker je izvajalec uporabil za izračun število efektivnih ur na drugačen način kot pa bivši oziroma izvajalec Centra za socialno delo. Ta je izhajal iz dejanskega števila opravljenih efektivnih ur v preteklem letu. Dom starostnikov Črneče pa je izhajal iz zadnjega meseca, kjer takrat pa je bilo število uporabnikov tudi višje, tako da zaradi tega prihaja do te razlike. V primeru, če želimo ohraniti ceno na uporabnika enako, torej mora biti delež občine 76,35% oziroma v višini 11,41 evra, kar pomeni 61.132 evrov na letni ravni. Zdaj predlagamo potrditev tega predloga, ker želimo ohraniti ceno za uporabnika, se v nasprotnem primeru lahko pride do zniževanja števila uporabnikov zaradi previsokih stroškov, ki si jih starejši in pa kronično bolni težko privoščijo, pomoč na domu pa nujno potrebujejo. Hvala. Hvala, gospod Dari Čepin. Z nami so tudi oba direktorja, torej direktorica Centra socialno delo in pa direktor gospod Mlačnik, Koroškega doma starostnikov Črneče in bo ta sodelovala v razpravi, kolikor bo seveda potrebno zakaj pojasniti. Odbora, ki sta to obravnavala, sta odbor za zdravstvo in socialno varstvo, predsednica gospa Kamnik, prosim za vaše poročilo in pa potem odbor za proračun in finance, gospa Gašper. Hvala za besedo. Odbor za zdravstvo in socialno varstvo je obravnaval ta predlog in predlaga občinskemu svetu, da ga potrdi. Hvala predsednici odbora in pa še predsednica odbora za proračun in finance. Prosim, gospa Gašper. Hvala. Prav tako je odbor za proračun in finance obravnava oziroma se seznanil s predlogom cene socialne varstvene storitve za izvajanje pomoči družini na domu kot socialne oskrbe na domu za leto 2015 in predlaga občinskemu svetu, da poda soglasje k predlagani ceni storitve. Hvala predsednici odbora. Odpiram razpravo občinskega sveta.
točka 7. Gospod Škafar, prosim. Jaz, ko tu berem, piše, da na podlagi usmeritev pristojnega ministrstva, da se naj storitve pomoči na domu izvajajo domove za starejše. Seveda usmeritev, jaz sicer ne poznam teh, bom rekel, te terminologije, ali usmeritev zaveza, ali samo napotilo, ali v bistvu že zakonski akt. Zanima me, seveda, če je to možno odgovoriti, ali se te usmeritve držijo posod po Sloveniji, ali vsi centri za socialno delo, ki so to storitev do sedaj upravljali, bom rekel, prenehajo s tem delom in posod preide to na te dome za dome starostnikov. Jaz sem prepričan sem, da je do sedaj center za socialno delo to svojo storitev dobro upravljal, kvalitetno in tudi strokovno. Sprašujem, ali to tudi mogoče nezaupnica centru za socialno delo, ker v bistvu jaz sem prepričan, da so bili strokovno sposobljeni, da so to pomoč upravljali ljudje, ki so bili tem, za to tudi primerno sposobljeni in enostavno me zanima, zakaj. Seveda, to cena takšna kot je, jaz vem, da moramo našim ljudem, ki imajo problem in to pomoč rabijo, ponuditi prijazno ceno, vse že za marsikoga je 3,53 € na uro, visok strošek, je pa dejansko skupni strošek, ki je 11, oziroma koliko jaz narobe govorim, ki je 14 €, je po mojem visok strošek, visoka urna postavka. No, ne glede na to, da potem v obrazložitvi Koroški dom starostnikov oziroma pooblaščenc, direktor tu naredi razdelek stroškov in pač pravi, da pravilnik predvideva organiziranje v dveh delih in sicer, da za določeno organizacijo in uvodno srečanje lahko obsega 8 ur na upravičenca oziroma 12 ur, če je par. In meni se zdi, ne vem, jaz nisem strokovnjak, vendar mislim, da je to za vsakega 12 ur nek način ni malo. Glede na to, da so to strokovnjaki, ki svoje delo obladajo, seveda morajo spoznati posameznika kot takega, vsak posameznik je različna zgodba za sebe, rabi različni tretma in potem, pa ko gledam tole stroški vodenje po točko B zajema je vodenje, koordiniranje izvajalcev in sodelovanje pri upravičencem pri izvajanju dogovora v mesečni višini 635,62 €. Potem pa upoštevajo tudi, da je še v to ukalkulirano 50%, se pravi 317 €. To skupno znese 1000 € na enega zaposlenega, se pravi, da pol na koncu ostane za samo storitev čudno malo. Se pravi, večji del so plače, gro, storitev kot taka, pa tisti manjši del. No. Par vprašanj sem postavil, jaz ne dvomim o strokovnost, vendar mislim, da je prav, da vemo, zakaj do tega prihaja, zakaj je tako. Ne dvomim pa, da bo storitev zaradi tega kakorkoli slabša, saj so in eni in drugi strokovno sposobljeni. Pa mogoče še vprašanje, ali ta minus, na način, če lahko temah to rečem, na centru za socialno delo pomeni, da bo treba tam koga odpustiti oziroma na način zmanjšati število zaposlenih. Hvala. Hvala, gospodu Škafarju. Vprašanje, sem mogoče moment, a imaš še kdo kakšno razpravo, če ne, sva vprašanja sta za oba, prvi del za direktorca centra, potem pa tudi sva za novega izvajalca, dom starejših Črneče. Še ni bi jaz svoje prosil torej za ta dva odgovora oziroma pojasnila. Lepo pozdravljeni, hvala za besedo. Za priložnost, da vam nekaj več povem tudi o sami storitvi, ki smo mi izvajali vse od leta 1991. Center za socialno delo je razvijal to storitev že na samem začetku, že pred samimi postavljenimi normativi in standardi. Normativi in standardi so bili postavljeni šele leta 1994.
Center je izhajal iz potreb uporabnikov. Ljudje so to pomoč potrebovali in ker v tistem času na območju Mežiške doline ni bilo doma za starejše, je to storitev prevzel Center za socialno delo in jo uspešno izvajal do danes. Ko je bil v letu 2021-2022 se je postavil dom starejših na Fari, je bil že takrat dogovor, da se storitev seli, da jo bojo izvajali v domu starejših na Fari, ker so tam izključno postavljeni in ustanovljeni s tem namenom, da zagotavljajo pomoč starejšim ljudem, kronično bolnim ljudem. In pravzaprav smo se vse od njihove ustanovitve pogovarjali o prenosu te dejavnosti. Pripravljenost za prenos pa se je pravzaprav zgodila šele v lanskem letu, ko je tudi ministrstvo podalo smernico, da naj počasi prihajajo te storitve v domove za starejše, ker so tam usposabljeni, usposobljeni, imajo dober kolektiv in tudi več storitev za stare ljudi pokrivajo kot pa centri za socialno delo. Teda iz te pobude je pa pol tudi prišlo do prvih dogovorov z sedaj z novimi prevzemniki domom starejših na Fari in pa s koroškim domom starostnikov Črneče, da to storimo in pri tem ste nas tudi vi podprli. V mesecu juniju smo se dogovorili, da storitev prevzamejo koroški dom starostnikov in pa dom starejših na Fari in mi zdaj že intenzivno delamo na tem, seveda, ker v januarju bojo ti naši sedanji delavci, 7 delavcev, ki je pri nas sedaj zaposleni za nedoločen čas, prišlo k novim delodajalcem. Za naše zaposlene se nič ne bi smelo spremeniti, ker seveda izhajamo iz iste kolektivne pogodbe, enako zakonodajo imamo, tako da mi menimo, da bojo s tem prevzemom uporabnikom zgolj pridobili, pa pridobili tudi naši zaposleni, ker pri nas se je s to storitvijo ukvarjalo 8 zaposlenih, 7 torej za nedoločen čas in 1 javna delavka in pa naša koordinatorka. Drugi delavci pa se s tem področjem nismo ukvarjali, razen mene seveda, in smo imeli velike težave, ko je bo uporabnikov preveč ali pa premalo. Kadar je bo dela premalo, so ljudje imeli manjko ur, kadar je bo dela preveč, so delali nadure. In to je tudi tista kvaliteta, za katere mi mislimo, da bo lažje delo našim zaposlenim zagotavljati v okviru doma starejših, ker bodo lahko ti naši sedanji zaposleni delo upravljali tudi v domu in v primeru, če bo uporabnikov več, bojo lahko dobili tudi pomoč iz doma. In pa seveda so tu še nadomeščanja v času dopustov, bolniških, tako da mi menimo, da je ta okvir bistveno boljši. Pa seveda tudi tekom leta ugotavljamo, da uporabniki potrebujejo še kaj več, kot pa ta naša storitev zagotavlja, ker to so nekako tri vrste pomoči ljudi v okviru tega lahko dobijo, potrebujejo pa tudi kdaj še več in glede na to, da dom starejših pa zagotavlja tudi še druge storitve in bojo lahko te storitve tudi ponudili in ker smo samokritični, priznavamo, da smo dosegli nek domet, da tule te storitve mi sami ne bomo več širili, dom starejših jo bo pa lahko in bojo naši uporabniki imeli več, kot imajo pa zdaj. Tako da mi menimo, da bojo na vseh ravneh tako strokovni delavci, ki bodo imeli več strokovne podpore v okviru doma za starejše, ker tam imajo le zaposlenega, tudi zdravnika, višje medicinske sestre, ki bojo lahko zaposlenim dajale podporo in seveda tudi tisti, ki so pa ključni, so pa naši uporabniki, tudi menimo, da bodo lahko dobili več in pa boljšo storitev, ki smo jih zagotavljali mi, čeprav jaz sem prepričana, da je naša storitev kvalitetna, izvajajo usposobljeni delavci. Teda kvaliteta na tej ravni ne sme biti drugačna, lahko je le še boljša. Za naše delavce bo poskrbljeno, skrb je pa samo še za našo koordinatorko, ker res je naša koordinatorka, ki je zdaj koordinirala teh 8 izvajalcev in pa sodelovala z vsemi temi občani v teh 4 občinah, tega dela več ne bo imela in mi bomo odvisni od soglasja našega ministrstva, ker se bo namreč naša ena strokovna sodelavka se bo v marcu upokojila in mi upamo, da bomo tudi za njo pridobili soglasje in da bo ta strokovna delavka, ki je izvajala koordinacijo pri nas, pa tega dela res več za njo ne bo, da bo lahko naprej nadaljevala v polnem delovnem času delo strokovne delavke za področje starejših in bo redno zaposlena v okviru centra. Tako da za njo je težava zdaj do meseca marca, upam pa, da tudi te težave kasneje več ne bo.
Tako da mi smo se odločili za prenos na osnovi tega, kar je v preteklosti se že dogovarjalo in na osnovi te analize, da bodo uporabniki lahko dobili več, nikakor pa ne zaradi tega, ker bi mi dobili povratno informacijo, da delamo slabo. Naši uporabniki so storitvijo zadovoljni. Zadovoljni smo tudi bili s sodelovanjem z občino. Vedno smo imeli podporo s strani občine. Cena storitve je med najcenejšimi v državi in vedno je bila podpora s strani župana, vseh odborov, vas svetnikov, tudi eni svetniki so konkretno sodelovali tudi pri samem našem programu evidentiranja te storitve. Tako da res se vam zahvaljujem za to dolgoletno sodelovanje, bilo je dobro in tudi želim še uspešno sodelovanje naprej in pa seveda tudi novemu izvajalcu kvalitetno izvajanje in pa podporo v vaši občini. Hvala. Hvala, gospod Jeršek, direktorica Centra za socialno delo. Pa gospod Mlačnik, vas prosim za pojasnilo o ekonomiki oziroma o konkretnih številkah, za katere je gospod Škafar razprašoval. Ja, hvala za besedo, lep pozdrav in hvala za vprašanje. Še nekoliko se bom vrnil nazaj. Centri za socialno delo so pred reorganizacijo, to je eden od razlogov, zakaj je predlog, da se centri ne bi s tem več ukvarjali. In Ravenski center je eden zadnjih v Sloveniji, ki predaja to dejavnost novemu izvajalcu. Občina ima kot organizator pomoči na domu potem dve možnosti, ali da to dejavnost prenese drugemu izvajalcu, ali pa za to razpiše koncesijo. Pravilo je, da tam, kjer razpisujejo koncesijo, je ta storitev vedno dražja, ker koncesionar želi delati z dobičkom. Izvajalec, kot smo mi, pa želi delati v dobro stanovalcev s pokrivanjem vseh stroškov. Cena, ki jo izvajamo oziroma ki jo bomo prevzeli v celoti, torej cena na uro, je med najnižjimi v Sloveniji. Res je, da je v tej ceni največ stroškov dela, ampak pri vsem javnem sektorju so stroški dela tisti, ki so najvišji. Na drugem mestu so potni stroški, vse drugo pa je storitev, ki jo stanovalec dobi. Pomoč na domu namreč ne pomeni, da mi temu stanovalcu dajemo hrano, dajemo ogrevanje, ampak mu nudimo pomoč. In to socialno pomoč, ne zdravstveno pomoč. Zdravstveno pomoč po zakonu sme nuditi samo patronažna služba. Kako bojo te stvari organizirane v prihodnje, ta trenutek seveda ne vemo. Vemo samo to, da bo s 1.1.2018 stopil v veljavo nov zakon o dolgotrajni oskrbi, kjer je pomoč na domu prav tako predvidena kot ena od oblik pomoči starim. Celo nasprotno, predlog, ki ga imanentno ta zakon že vsebuje, je ta, da bi bilo čim manj ljudi v domovih in čim več tistih, ki so oskrbovani na domu ali ambulantno. Tu je Slovenija med tistimi državami v Evropi, kjer je delež pomoči na domu najnižji. Samo 3% vseh starih nad 65 let koristi to pomoč na domu. 5% pa jih je v domovih. Zakaj je temu tako? Zelo enostavno. Zato, ker je cena pomoči na domu relativno visoka v primerjavi s ceno, ki je v domovih. Ampak to ne pomeni zdaj, da je cena v pomoči na domu visoka, ampak to pomeni, da imajo domovi relativno nizko ceno. Primerljivi domovi v Evropi z našimi imajo dvakrat višjo ceno, kot jo imamo mi, zato je seveda tam ta pomoč na domu lahko toliko nižja. Seveda jaz se bi pridružil pohvali direktorce pripravljenosti svetnikov in župana za to, da omogoča svojim občanom pravzaprav najbolj prijazno ceno te pomoči na domu na Koroškem. Nobena druga občina nima cene 3,53 evra, za primerjavo Dravograd ima 5,22,
občine v Radelski občini imajo okrog 7 evrov, občine v Prekmurju celo 9 evrov. Zakaj je temu tako? Državna regulativa govori o tem, da 50% plača država najmanj, največ pa kolikor zmore. Občina Ravne plačuje 75% te storitve. Nekatere druge občine, bogatejše, Trzin, Brezovica, celo 90%, revnejše, seveda toliko manj. Od tod te razlike, pa še to, seveda to ni nezaupnica Centru za socialno delo, nikakor ne. Edini center, ki še upravlja to dejavnost, je Radelski, vsi drugi na Koroškem so to dejavno že predali, tudi Radelski jo bo v prihodnjem letu moral, zdaj komu jo bo, tega ne vem, odvisno od občin v Radelski dolini. Dejstvo pa je, da vsi skupaj želimo, da je uporabnikov čim več in da so uporabniki zadovoljni. In še seveda povečanje, ki je nastalo, je treba povedati, da trenutno število uporabnikov, ki jih imamo, če jih pomnožimo z številom mesecev pa številom ur, pridemo natančno do te številke, ki je predlagana v predlogu izračuna. Dejstvo pa je, da mi bomo itak po fakturirani realizaciji, kot se temu grde doreče, izstavljali račune. Torej toliko, kolikor bomo naredili, toliko bo izstavljenih računov. Če bo tega manj, bo obremenitev za občinski proračun manjša, če bo več, pač toliko večja. Upam, da sme pri prognozah nismo preveč ušteli. Gospod Škafar, je še kaj? Hvala, direktorje, za ta pojasnila. Nadaljujemo z razpravo občinskega sveta. Če ni, predlagam sklep, ki se glasi: občinski svet občine Ravne na Koroškem daje soglasje k ceni socialno-varstvene storitve za izvajanje pomoči družini na domu kot socialna oskrba na domu, in sicer polna cena storitve znaša 14,94 evra na uro, 76,35% subvencija občine znaša 11,41 evra na uro, razlika cena za uporabnika znaša 3,53 evra na uro, soglasje k ceni storitve velja od 1.1.2015 dalje. Kdo je za? Kdo je proti? Nič, ugotavljam, da je sklep sprejet. In prihajamo na 8. točko dnevnega reda, merila za določitev nadomestila občinski volilni komisiji za izvedbo ponovnih volitev. Tu je poročevalka magister Katja Burja Kotnik, vodja urada za operativne in splošne zadeve, in prosim za utemeljitev predloga. Hvala za besedo. Najprej upozorim člane sveta, da ste na mize prejeli nov predlog gradiva, in sicer kot ga je predlagala Komisija za statut in normativno pravne akte, potem pa potrdila tudi Komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja in priznanja. Razliko z aktom v gradivu bom pojasnila nekoliko v nadaljevanju. Najprej povem razlog, bom rekla, zakaj se ta akt sploh sprejema. In sicer v skladu z določbami zakona o lokalnih volitvah je morala občinska volilna komisija razpisati ponovne volitve, in sicer v svet vaške skupnosti Dobrje, in to samo za enega člana tega sveta. V skladu z določbami tega zakona, ki sem ga omenila, pripada članom občinske volilne komisije enkratno nadomestilo za izvedbo splošnih volitev, se pravi rednih predčasnih, za volitev občinski svet, za župana, za vse svete ožjih delov lokalnih skupnosti. Kar se tiče pa ponovnih volitev, pa članom pripada ustrezno nadomestilo, ki ga pa določi Komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja, in sicer na podlagi akta občinskega sveta, s katerim se določijo merila za to nadomestilo. Višina tega nadomestila se seveda določi glede na obseg volilnih opravil. Mi predlagamo, da se nadomestilo določi v višini 10% zneska, ki bi ga člani dobili za izvedbo splošnih volitev.
To pa argumentiramo z dejstvom, da smo imeli v naši občini volitve za župana, za občinski svet in pa za 8 svetov ožjih delov lokalnih skupnosti. In vzamemo to, da je to 10 enot in če so člani dobili za izvedbo teh 10 enot pač določeno višino nadomestila, predlagamo, da izvedbo volitev v en svet dobijo 10%. Zdaj pa še glede razlik z gradivom, ki ste ga dobili in pa tem, ki ste ga potrdili obe komisiji. Kar se tiče višine, ki bi jo prejeli člani volilnih organov, leta ostaja ista. Besedilo akta pa je dopolnjeno oziroma razširjeno in sicer v prvem členu z splošnimi določbami, zakaj se sploh sprejemajo ta merila. V drugem členu je pa dodano, katera merila so bila oziroma so upoštevana, da pa se lahko določi višina tega nadomestila. Hvala pa Komisiji za statut in normativno pravne akte, za te pripombe in za dopolnitve. Hvala. Hvala. Odbori, ki so to obravnavali, dva odbora. In sicer že omenjena komisija za tudi normativno pravne akte, ki je dala pravzaprav svoj predlog, izvolite, gospod predsednik, gospod Halilovič, in pa komisija za mandatno vprašanje. Hvala. Komisija za statut in normativno pravne akte se je seznanila s predlogom strokovne službe za določitev meril za nadomestilo občinske volilne komisije za izvedbo ponovnih volitev. Komisija je na osnovi razprave pripravila predlog besedila, ki je po mnenju komisije primeren za obravnavo na seji občinskega sveta. Hvala, zdaj, da bo jasno, to je gradivo, ki je bilo na klopeh in ima 4 člene z navadnimi številkami, medtem ko gradivo za občinski svet je z 3 rimskimi številkami in govorimo samo o tem gradivu, ki je bolj natančno kot pa naš predlog. Oba ima ta isti finančni učinek. Prosim, gospa Oder, predsednica komisije za mandatno vprašanje ljudi imenovanja in priznanja. Ja, lepo zdrav, hvala za besedo. Tudi Komisija za mandatno vprašanje volitve, imenovanja in priznanja je obravnavala ta merila za določitev višine nadomestila članov volilnih organov za izvedbo ponovnih volitev v svet ožjega dela lokalne skupnosti in predlaga občinskemu svetu, da jih spremlje. Hvala, odpiram razpravo občinskega sveta. Če ni, predlagam torej sklep o predlogu, ki ima 4 se reče, arabske številke, navadne številke, a so arabske? Ok. 4 arabske številke, ne 3 rimske, ne pa prav vseh meril. Torej, predlog sklepa je, občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme merila za določitev višine nadomestila članom volilnih organov za izvedbo ponovnih volitev v svet ožjega dela lokalne skupnosti. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. 9. točka dnevnega reda, imenovanje sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu. Tu prosim zopet predsednico komisije za mandatno vprašanje volitev, imenovanja in priznanja. O, gospod Oder, za poročilo oziroma predlog sklepa. Ja, kot veste, so strokovne službe občine zaradi te odločitve na prejšnji seji občinskega sveta, da ne sprejmemo prej predlagan sklep v sestavo Sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu občine Ravne na Koroškem zaradi tega, ker veliko predlaganih kandidatov ni bilo občanov naše občine. Torej, na podlagi ponovnega poziva organizacijam in institucijam smo prejeli predloge, ki smo jih obravnavali na svoji 3. redni seji in tako predlagamo občinskemu svetu, da v Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu občine Ravne na Koroškem za mandatno obdobje oziroma za čas trajanja mandata obdobja občinskega sveta občine Ravne na Koroškem potrdi naslednje kandidate in sicer magistrico Jelko Klemenc, Čečovje 7, Ravne, predlog medobčinskega inšpektorata Koroške. Miroslava Črešnika, Mariborska cesta 165, Dravograd, predlog policijske postaje Ravne na Koroškem. Zvonka Uršnika, Bukovska vas 37, Slovengradec, na predlog policijske postaje Ravne.
Gospod Nives Kasper Mrdavšič, Janeče 15, Ravne na Koroškem, predlog osnovne šole Prežihovega Voranca. Miha Horvat, Javornik 53, Ravne, na predlog javno-komunalnega podjetja LOK. Janko Torej, Kotlje 83, Kotlje, na predlog avtomoto društva. In Aleksandra Hočevarja, Prežihova ulica 13, Ravne, na predlog medobčinskega redarstva oziroma njegova funkcija je takšna. Hvala. Hvala predsednici komisije. Odpiram razpravo občinskega sveta. Če ni razprave, predlagam sklep. Zdaj, če se strinjate, jaz ne bi bral teh 7 članov, ki jih je predsednica prebrala, je v predlogu sklepa. Kdo je za? Kdo je proti? Tam da je sklep sprejet. Mi smo že pri 10. zadnji točki dnevnega reda, vprašanje in pobude članov občinskega sveta. Prosim, za zadnje letošnje pobude in vprašanja. Gospa Gašper, prosim, gospa Vodnjov, gospod Škafar Plevnik, gospa Pohal. Dajem pobudo oziroma predlog, da bi se v naslednjem letu pristopilo k ureditvi ekološkega otoka v naselju Šance. Namreč zdaj ekološki otok sicer je, v naselju je približno 100 hiš in za teh 100 hiš je v ekološkem, na ekološkem otoku so samo 3 zabojniki, pa še to samo za papir, plastiko in steklo. Ljudje bi radi ločevali, ampak enostavno nimajo kam. Tako da predlagam, da bi se v naslednjem letu razmišljalo, intenzivno razmišljalo oziroma uredil kulturno, tako je pač treba, ekološki otok, da ne bo ta ekološki otok smetišče in ne ekološki otok, kar se zdaj pogosto dogaja. Hvala. Hvala, gospod Gašper. Gospa Vodnjov, prosim. Hvala za besedo. Jaz bi podala en predlog. Vkolikor ima občina namen ob koncu leta za občane narediti ognjemet, predlagam, da se sredstva, ki so za to namenjena, namenijo za plačilo položnic najšibkejšim občanom. Jaz mislim, da je to bolj pomembno, kot pa da mečemo denar v zrak. Hvala lepa. Hvala za pobudo, gospod Vodnjov. Gospod Škafar, prosim. A bo prej do drug, ja. To je gospod Plevnik. Potem gospa Pohalja. Hvala za besedo. Na prejšnji seji je bil podan predlog, da se uvede oziroma postavi pitnik na Javorniku, kar zgleda tudi bo. Bi pa predlagal, da če je možno oziroma da se postavi tudi pitnik v parku, ker do zdaj ga ni bilo, oziroma vemo, kaj se z njim dogajalo. Tudi, ja. Hvala gospodu Plevniku. Zanima bo gospa Pohala, bote vi. Aha, gospa Pohala, prosim. Še kdo se prijavi? Gospod Halilovič, Krevzl, Kamnik, Ravnik. Hvala za besedo. Predlagala bi, da bi se v proračun za leto 2015 vključila tudi postavka zamenjave centralnega vodovodnega omrežja v naselju Dobja vas. Kajti obstoječe omrežje je že zdavne zastarelo, na kar so že opozarjali stanovalci četrtne skupnosti Dobja vas in še vedno so v uporabi salonitne cevi, ki pa, kot vemo, so zdravju škodljive. Zato bi predlagala, da bi jih zamenjali z novimi. Občinskim službam bi postavila tudi naslednje vprašanje, ali so tudi notranji razvodi vodovodnega omrežja v naselju Dobja vas izvedeni iz salonitnih cevi. Vkolikor so, predlagam, da se nemudoma zamenjajo v prihodnjem letu, tudi zanje je potrebno zagotoviti sredstva v proračunu za leto 2015. Hvala. Hvala, bomo odgovorili na to vprašanje oziroma pobudo. Gospod Škafar, prosim. Na Javorniku obstaja interes za gradnjo 100 garaž. Podjetje, ki je na način dobilo rdečo nit strani občine, to je podjetje Auriga, je že vložilo kar nekaj sredstev in sicer izvedbo geodetskih izmer, izdelava geodetske situacije
izdelava idejne zasnove, pridobivanje pogojev soglasodajalcev, potem izdelava projektne dokumentacije, PGD, PZI in tudi pridobivanje ponudb izvajalcev. Skupno so imeli ceno, ocenjen strošek je bil okrog 30 000 evrov. Glede na to, da je tudi izražen interes stanovalcev, tudi nek način pripravljenost občine, da to lokacijo, ki bi naj bila primerna za gradnjo teh garaž, tudi proda na trgu. Enostavno sprašujem, kdaj lahko pričakujejo zainteresirani in tudi ta firma, ki je ta sredstva že vložila, da dobi dokončno odgovor občine, in ki bi naj bil seveda nek način pozitiven, da se lahko pristopi gradni garaž. Ker seveda, ker namen strani občine je bil izražen, da je dober namen, da se to lahko dela, in zaradi tega je tudi to podjetje, ta firma, vloži toliko sredstev. Hvala. Hvala, gospod Škafar. Gospod Halilović, prosim. Ja imam tri lahko, ne, mi je pobegnalo. Ne, da je eno stvar samo. Glede na to, jaz sem dobil informacijo, da je odstopil, zdaj nemamo celotni nadzorni svet komunalnega podjetja, vendar prav gotovo je odstopila gospa Vlasta Kupljen, ki je bila imenovana strani občinskega sveta Ravne za nadzornika. Zanima me enostavno, ker je to zelo odgovorna funkcija, kaj je v tem času nadzorni svet naredil, da bi bilo boljše, če je slabo. Zakaj je nadzorni svet odstopil? Skratka, želim neko celovito poročilo o situaciji v komunalnem podjetju in kaj je predvsem naša nadzornica, se pravi gospa Vlasta Kupljen, ki je bila imenovana strani občinskega sveta in je to funkcijo tudi sprejela, v tem času naredila, da bi bila situacija, če je slaba, v komunalnem podjetju boljša. Hvala. Ne bo, še eno, ne bo. Hvala. Suhajević, prosim. Hvala. Jaz imam enako vprašanje kot gospod Škafar, s tem, da sem dobil cel kup teh že aktivnosti, ki jih je že tudi občina izvajala, pa tudi jaz v imenu investitorja bodočega prosim, da se jim odgovori, ali smo zainteresirani ali ne, glede na to, da je občina izrazila tudi interes za to. In drugo v imenu stranke socialnih demokratov, vsem občankam in občanom občine Ravne zahvaljujem za izvolitev v občinski svet in seveda vam želim vesele božične praznike, srečno novo leto 2015 in velik pameti v prihodnem letu. Hvala. Hvala, gospod Hledovič. Gospa Krevzl, prosim. Potem gospa Kamnik. Hvala za besedo. Vaščani Strojne že leta opozarjamo občino na izredno nevarno odsek ceste nad kmetijo Mavrev, kjer so se v preteklosti že odvijale nesreče. Prav tako občino leta opozarjamo, da je potrebna postavitev prometnih znakov, ki opozarjajo na živali na cesti. Na Strojni je namreč vsako leto več prometa, sploh pa množično narašča število kolesarjev. Svet za preventivo v cestnem prometu je že pred dvema letoma izdal sklepa 1931 in 1932, v katerih govori, da je postavitev varnostne ograje in prometnih znakov iz vidika varnosti potrebna. Ne razumem, zakaj nikoli nič ne naredimo preventivno. Ko se bo po cesto zvrnil poln kombi otrok, bo lahko pa že prepozno. In kdo bo potem nosil krivdo? Mi vaščani, ki smo leta opozarjali na ta problem. Svet za preventivo v cestnem prometu, ki je izdal sklep, ali občina, ki pač ni storila nič. Naj tudi povem, da smo si pridobili predračun podjetja JKP Log in za postavitev 80 metrov varnostne ograje in 6 prometnih znakov znaša dobrih 6 000 evrov. Po naših informacijah naj bi si predračun pridobile tudi občinske strokovne službe. Hvala. Hvala, gospod Krevzl. Gospa Kamnik, prosim. Potem podžupan Vrhovnik. Hvala za besedo. Jaz sem na prejšnji seji občinskega sveta se prva prijavila k pobudi in sem vabila svetnike in širšo javnost v podporo skupini mladih, ki podpira eno osebo, ki se je odločila za zdravljenje od odvisnosti.
Zdaj, ne glede na to, da to ni zapisano v zapisniku, se mi zdi pomembno in še enkrat dajem pobudo, da kot občinski svetniki in kot širša javnost podpremo te aktivnosti in te osebe. To je težek korak, če se za to odločiš, vas pa obveščam, da je ta oseba, zaradi katere se je zgodila ta moja pobuda, in da mogoče ni bilo narobe razumljeno, da je bil to, da je bilo to vabilo na dobrodelni koncert, ta se je sicer zgodil, vam moram reči, da je bilo ogromno mladih ljudi, ki so podprli to osebo, ki se je odločila za ta pomemben korak, in vam sporočam, da je od ponedeljka v Višnji Gori in se dobro počuti. Hvala, gospod Kamnik. Podžupan Vrhovnik, prosim. Pol pa jaz nijem več zaenkrat prijavljenih. Gospa Kranjc. Lepo pozdravljeni. Želel bi izpostaviti eno zadevo, ki se je zgodila v preteklih 14 dneh, mogoče 3 tednih. Namreč slabo odzivnost našega centra za socialno delo v primerih, ko se znajdejo naši občani deložirani. Smo imeli en primer enega gospoda, ki se je zgodil tukaj na tržnici. Zadevo smo potem na občini intenzivno izpeljali in seveda prosili za pomoč pristojno službo, ki je v naši državi, to je Center za socialno delo. Žal moramo povedati, da je njihova odzivnost bila na tem problemu zelo slaba in pravzaprav je bilo potrebna večkratne intervencije, da so se odzvali in šli na teren in tudi poprosti za pomoč kolegico Marjano Kamnik, da se je osebno zavzela za tole, da smo s tem gospodom na koncu uspešno rešili ta problem. In seveda pričakovali pa bi, da bi tisti, ki so za to plačani, to tudi postorili in to ne mudoma, ne takrat, ko se njim zdi, da bi imeli čas. In gre tukaj velika nezaupnica, saj iz moje strani, Center za socialno delo, ker verjetno tu ni edini primer, ki se je zgodil v zadnjem času. Hvala. Hvala, požbano. Honiko, gospa Kranjc je prijavila, zdaj ne vidim dvorani. Zdaj, gospod Prednik, Jože, bote vi? Aha, vi bi izven... Izvem poslovnika, nam bote nekaj pojedli. Dobro, te pa jaz zaključim, zdaj torej deseto oziroma četrto redno sejo, ni še deseta, desete vas čaka še 6 sej in se vam zahvaljujem za torej delo na tej četrti redni seji, zahvaljujem za letošnje delo, za vstop v ta bodoči mandat, želim vam seveda lepe mirne praznike, srečno novo leto, srečali se bomo še večkrat, no, ampak letos ne bo več seje, bo pa še mnogo dogajanja z zaključkom z dvema silvestrovanjema, torej na Ravnah in tudi v Kotlah, kjer bomo silvestrovali, potem pa 9. januar pa je uraden sprejem občine tudi za občinske svetnike in vse povabljene goste. Torej, lepe mirne praznike in srečno novo leto. Hvala. Zdaj bi pa gospod Prednik nam še nekaj prebral oziroma vam sporočilo, ki ne želi, da gre v eter, čeprav po mojem bi lahko šlo. Hvala za besedo. Nekaj misli ob koncu leta. Decembrski dnevi so čas premisleka o prihojeni poti, iztekajočega se leta, čas premisleka o popotovanju skozi bližajoče se leto in so čas lepih želja. Čas je naš spremljevalec, nam je odmerjen, zmanjkuje nam ga, vedno se nam nekam mudi. Kako prav je, da si vzamemo čas za razmišljanje, za prijatelje, tudi za sanje, še posebej v tem mesecu, ki je poln pričakovanj dobrih želja, glasbe in pesmi. Beseda sreča je tako pogosto izrečena, želimo jo drugim, sebi in prijateljem. In kaj je sreča? Prepričan sem, da ima vsak odgovor na to vprašanje. Ob koncu leta se srečujemo z znanci, prijatelji, sorodniki, obiščemo tudi tiste, ki so v domovih osamljene. Takrat vidiš, čutiš in spoznaš, kaj je sreča. To je, da nisi sam, da lahko nekomu rečeš, rad te imam. V teh letih generaciji, ki pripadam, ni več tiste mladostne zagnanosti, je pa nekaj izkušenj, predvsem pa spominov. Kot mladostniki smo si želeli, da čim prej odrastemo, še prehitro se to zgodi, pride družina, otroci in pa vnuki. Skrb za njihovo zdravje in vse, kar lahko storiš za njihovo pripravo na življenje, da najdejo pravo pot, da delajo dobro, da bo človek človeku prijatelj, da bomo
pomagali šibkim in vsem, ki so pomoči potrebni. Da bo svet, v katerega bomo verjeli, pravičen, da bodo generacije sodelovale za dobro vseh, verjeli v svet, v katerem bomo ustvarjali in delili, peli in plesali, da bo svet enak za vse. Še naprej si želim čim manj črnih scenarijev, poročil s slabimi novicami. Želim si več zaupanja v ljudi, ki krojijo in nam odmerjajo vse, kar imamo, da mladi vidijo, se veselijo prihodnosti in da bo delo vrednota. Leto je naokrog in čas je, ko se spominjamo dobrih in prav je, da pozabimo tiste slabe trenutke. Pojdimo z veseljem in optimizmom novo leto, poskrbimo, da bomo sebi in bližnjim podarili veliko tistega, kar izvira iz naših src in lepih misli. Želel bi, da to ne bi bile le sanje. Vsem vam želim seveda veliko zdravja v novem letu in seveda vašim družinam tudi. Hvala.